V tem videoposnetku si bomo pogledali, kako kreirati nov avansni račun. To storimo tako, da izberemo opcijo Računi in pa pod opcijo Računi. Ob gumbu Nov račun se nahaja puščica, katero kliknemo, in pojavi se nam spustni seznam, iz katerega lahko izberemo različne opcije. Mi bomo tokrat izbrali nov avansni račun. V polje naziv kupca lahko vnesemo novo stranko ali pa izberemo stranko iz pustnega seznama, vkolikor jo že imamo vnesenega v šifrantu. Če želimo spremeniti podatke stranke, ki že obstaja v šifrantu, to storimo s klikom na gumb Spremeni in tukaj lahko posodobimo oziroma spremenimo podatke o stranki ter kliknemo gumb Shrani. V nov avansni račun vnesemo še datum oziroma spremenimo, vkolikor je drugačen od današnjega. Izberemo opcijo Že plačano, vkolikor je bila storitev že plačana, povemo, do kdaj je rok plačila, ali obstaja kakšen popust, spremenimo DDV, vkolikor je drugačen od predlaganega, vnesemo dodaten tekst, vkolikor obstaja, in kliknemo gumb Naprej. S klikom na nov zapis bomo dodali nov izdelek oziroma storitev. Tukaj vnesemo nov izdelek oziroma storitev ali pa izberemo storitev oziroma izdelek iz pustnega seznama. Če želimo, lahko potem tudi spremenimo same podatke v šifrantu, vkolikor se spremenijo, recimo cena, in kliknemo gumb Shrani. Tako se nam bodo posodobili podatki v šifrantu in pa na samem avansnem računu. Povemo še, za kakšno količino gre, in pa kliknemo gumb Shrani. Sedaj je avansni račun pripravljen in ga lahko natisnemo direktno na tem ekranu ali pa se vrnemo na osnovni ekran in ta avansni račun, ki smo ga kreirali, tiskamo na osnovnem ekranu programa. Vkolikor želimo natisniti tudi seznam avansnih računov, to storimo tako, da kliknemo gumb s puščico, kjer se nahaja seznam, kliknemo gumb OK in pa izberemo iz pustnega seznama, katero vrsto dokumenta želimo izpisati, v našem primeru avansni račun, za katero obdobje želimo izpisati seznam, in pa gumb Potrdi. Program nam pripravi seznam vseh avansnih računov, ki smo jih izdali za naše stranke z vsemi vrednostmi.